Pa ne. Vidiš, ko se ti bo semle odpeljala, bo pa problem. Ne? Ja, pa račemo, da se mi ne bo, ali kaj? Mora biti na rob, da bom jaz, boš ti bolj. Pa te to je preveč delikatno, da nevam. Če ne počneš kaj tazga, pa imaš lepe noge lahko, jaz jih pač nimam. To pa zato, ker ga tudi ne vem, kdaj sem ga nazadnje jedla, pa vem, da mi je ful fajn. Pozdravljeni, prijateljčki. Pozdravljeni v novem vlogu. Nadaljujeva z najnim kombijem, z najnim Rudolfom. Torej, tako ko sva pa prej počela pri prenovi stanovanja, če se spomenete, ko sva ga obnavljala, se tudi zdaj z Rudijem trudva, no, da bi čim bolj zmanjšala ta budžet za prenovo. In to ja na ta način, da probava reciklirati material, bom rekla. Seveda probava ja najdeti čim več stvari na marketplaceu, recimo pač seveda po nižji ceni, ker nekdo prodaja nek material, ki ga je že uporabljal ali kakorkoli, no. Tok da ja, bova tudi zdaj na ta način delala. Recimo najdla sva neke lesene palete, ki jih je Luka že razstavil. Tok da sva ven dobila potem ta les, ki sva ga uporabila za pot, recimo. Tri take palete, no. Tok da je kar materiala dosti. Les je v bistvu ful lep, ker je zreblo ven poberemo, si bo tole dalo ful dobro, za kaj porabiti. Zakopaš, bomo še pa videli. Luka je tudi sam naredil tole lestu, ki sva jo v prejšnjem vlogu sem vam pokazala, sva jo nesla za švasat, ker v bistvu on je sam ni mogel. V glavnem te aluminaste profile, ko sem jih kupil zanč, sem zdaj narezal, zvil, pa sem v bistvu zdaj naredil tako lojtro. Sva gledala, recimo takšna lestev bi prišla $300-400, ker jo je pa Luka pač ja sam naredil in pripravil za švasanje. Sva potem seveda to plačala samo temu majstru, no, da jo je dal skupaj in to na jo je prišlo recimo $100. Tako da si predstavljate, no, na kakšnih stvarih probava malo prišparati. Lestev se je izkazala za super, sva jo že tudi sprobala, namontirala, vam bom vse pokazala v vlogu. Lahko si pa zdaj naprej pogledate, kaj sva počela prejšnji vikend. Kako sva napredovala z najnim Rudolfom. Tako da. Rokavičke so gor, barva je pripravljena, čopič tudi. Tele deske bova potem dala gor na streho v kombi. Bo služila kakor neka terasca, no. Se boste videli skratka. Moje delo zdaj. Zdravje. Tu se malo predolgo vleče, ne? Bom jaz to kar malo pohitrila. Ping! Tako. Sem bila hitra, ne? Tu je prva runda. Pa bomo še enkrat. Ampak najprej bomo kosilo pojedli, ker si zaslužimo. Danes so čevapčiči in lepinja, ko sva je kupila zanč v Evrošoku. Ja bo, pa kajmak. Ja. Generični. Wanna be. Kajmak Milleram, to imamo v Velenju. Ja bo, pa še od včerajšnje južne. Je treba pojesti ostanke. Vse bomo požjedli. Ti si rekel, da je to ni, mislim, niti za enega. Ja, zdaj dober, pa povej, no. Kaj je za enega. Malo večje, kot sem mislil. Ja. Samo pojedla kaj. Ja,
Evo, tu smo zdaj naredili še, pripravljamo pot. Torej, te deščice smo prilimali, ba je prijema. To je ok. In zdaj bova še izolacijo noter dala in pač pol grejo plate čez. Ne? Mhm. Ja, tako, majster? Ja, nekaj takega. Kaj je renčila, bo? Seveda, da bo. Poizkusimo, če smo v redu odrezali šablono. Evo. Gre lepo, ne? Ho, šusej. Lej to, lej to. Bravo. Takole še eno uspešno surfersko jutro, zdaj pa, kot sem že večkrat umeljna, vikende posvečava predvsem Rudiju, Rudolfu. Greva veselo na delo, Luka je šel že v garažo, jaz se mu bom pa zdaj pridružila. Plan za danes, da dava noter še ta drugo okno, pa da narediva izolacijo pod pa streho najbrž, torej to terasco pa solarne celice. Bomo videli, no. Tako da kar gremo veselo na delo. Tu smo dali zdaj gor, bomo obrisali, pol pa da zrežemo, no. Oziroma ja, in Luka je rekel, da bom zdaj lahko jaz tega zrezala. Unga prej je on, tega bom pa jaz. Zdaj nam je tako naredila, da bomo... Sam, kadej, kadej? Ojej, sem se malo strašila. Kaj pa zdaj? Tako, še daj, kar daj. Ja, razumem. Lepo, poglej, lepa je. Na? Imamo pripravljeno žagico, gremo zreza. Ali tri, štiri. Evo, tako. Tri, štiri. Pa se niste zares verjeli, da mi bo Luka posledal v mesto zrezala. Po moje bi kombi zrezal mene v tem primeru. Pa imamo še enega. Tako, tu smo pobarvali oziroma premazali za zaščito proti rdi. Zdaj pa naslednja zadolžitev. Mislim, da se bom jaz lotila zdaj izolacija, on bo pa med tem probal naštimati teraso. Sej kar grejavo. Ja. Skoraj. Medtem, ko jaz delam izolacijo, nastaja tudi zunanjost kombija. Evo, zadnji šravpi. Pojdra. Ali je tu sem zaradi lepšega, veš, da sem zgledal tako malo. Ajde, daj, da vidimo. Pač boljš, da grem jaz prav. Ja, boljš, da ti dol padeš, ko jaz. Še vedno nisem prepisala finančnih sredstev na te. A recimo, da se počutim varno. Ja, da bo. Takole zgleda, kle bojo pa pač solarne celice. Gleda kar v redu. Tu sva zanč barvala. Ja,
pogledati do zunaj, kako še zgleda. Eno okno, drugo okno, izolacija, lojtro imamo prišraufano, teraso imamo narejeno. Asfalt dosegla današnji cilj. Ja, sem mislil, če bi še tole desko odrezala, bi bilo vrhunsko, sem ne bo šlo. Mislila sva še, da bi ja ta pot dala gor, ampak jaz mislim, da sva kar uspešna bila. Mislim, da je 5. Jaz sem vlog zmontirala, tako da sem rekla, pičim zdaj v skatepark. Tam vzadej je bowl, ampak sem videla, da so neki ljudje tam in neki delajo, pač ja, nek popravljajo in tudi tako, da sem rekla, pač ne bom šla glih tja se lomt. Pa sem rekla, da bom danes pač izkoristila te krivine, ko jih imam tukaj. Se pol tukaj imam hjecam. Je pa ta skate park oziroma skate bowl v bistvu tukaj 1 kilometer stran od mene. Da vam pokažem moje noge. Delovna poškodba številka 1. Tole sem dobila od surfa. Tole sem pa zdaj dobila od skata. Tako da lahko rečem ja, vse barve, maurice, tako kot so moji štumfi, evo. Tako. Grem se še malo hecat, pa grem pa v trgovino. Kupiti bučo, ker sem se odločila, da danes za kosilo bom delala bučno juho in pa palačinke, ker se nama že par dni lušta palačink. Torej, ja, ta stena ti predstavlja val in potem pač res je enako, kakor če bi bil na valu, no, s surfom. Tako da, mogoče boste malo bolj razumeli, zakaj sem govorila, da je ta skate super zadeva za trenirati surfanje na betonu, v bistvu. Ja, se pa še ful lovim, ker to je ta novi skate. In je malo večji, kot tist, ki ga imam, torej ta star. Pa ful je bolj odziven. Vse še navajam, no. Malo delam stvari bolj strahom, ker pač ja, se bojim, da me bo da me bo razlomilo. Glede na to, da nisem več v tako mladih letih, bom rekla, vseeno, no, malo previdnosti ni odveč, ker vsi vemo, ne, da poškodbe pač so kar safer potem, no, tok, da si ne želim tega. Gremo. Tudi sama vozim, tako je, sicer bolj poredko, ampak vozim. Vse trudim. Pa v bistvu, no, če koga zanima, mi kar gre, no, mislim, tako osebna izkušnja, bom rekla, ni preveč zafrknjeno, no, kar gre, ampak da ne bom zdaj pač rekla tako, pa sem zaletela na drug movinko, tako da gremo. Juhica se kuha, palačinke se pečejo. Tukaj bom pa zdaj zmlela še ta star kruh, nama je ostal, pa ga bom zmlela za drobtine. Bomo dodali tukaj notri, tako da multiteskanje, a ne, da je to multiteskanje. Zdaj, ko jo bom zdaj obrnila. Tada! Tako je, palačinke so v moji domeni, ker ker pa ja naredim zelo v redu palačinke, pa je Luka rekel, da bo to kar meni prepustil. Pa juhce imam tudi čez. Grem jaz to zdaj naprej na rest, pol bova jedla, potem pa kava.
pa jih imava še malo več. Pa zdaj še naprej uporabili, ker sem se odločila, da bom danes za spremembo naredila orehov namaz za palačinke. Palačinke gotove. Zdaj sem pa lotila še nadeva. Orehe sem zmlela. Zdaj pa se grem smetano pa mleko, da bom dala noter, malo sladkorja, pa je to to. Nič ne bomo komplicirali. A ja! Moram še zmiksati juho, pa do konca skuhati. Ampak dobro, v glavnem narejeno je. Kaj sem pospravila? Takole namazek je narejen. Pa malo čokolade zapoliti. Pa najboljš, da jaz to kar sestavim palačinke, tako da evo, 3, 4. Taram! Dober tek. Odlične so. Potem gremo pa naprej.